Pozdravljeni! Še enkrat v Minecraftu. Danes vam bom pokazal, kaj sem do zdaj naredil. To še ni dokončana stvar. Kaj je to? Se sprašujete? Ne, se ne. Ker vidite na naslovu. Piše računalnik. Seveda. Minecraft računalnik. In kako to deluje? To deluje tako. Čakajte malo. Čakajte. Ok. No. Pridete noter. Wow, tukaj je pa temno. Luči se prižgejo. Tako gori skozi, ne? Skočite na srednjo polje. No pač, tle. Wow. On. Off. Lekar to. Če pritisnite on, se nekaj zgodi. Ups. Jaz sem tudi pameten. Se pravi, če mi ste pomoto. Kaj se zgodi? Zvok! Kaj pa če to? Drugačen zvok. Ojej. In to je ekran. Lejte. Zdaj vam bom razložil. To je miška. To je naprej. Naprej. No, dobro. Pač moraš iti. Levo. Desno. Nazaj. To je pa, če hočeš pritisniti. Zakaj način deluje? Ker to še ni dokončano. In zdaj vam pokažem, kako je od zunaj. Od zunaj izgleda lepo. Ampak, ko se dvigneš v zrak in ste pripravljeni, zdaj še ne izgleda tako hudo, a ne? Ne. Sploh ne. Koliko časa to delati? To pa je hudo. Poglejte to. Še te moramo vse narediti. To je ekran. Po tem ekranu se boš lahko sprehajal. Z miško, kot sem rekel. No, to so od miške. Tele. Nekje za levo, desno, naprej, nazaj. Pač gor, dol v bistvu. No, in to je za ekran. Tukaj bo pa za miško. In kaj bo ta miška delala? Nič. Lahko se bo premikala. In ko bo to dokončano, se bo lahko samo premikala. Kaj nam to zdaj pomaga, a ne? Nič. Vam povem. Naredili bomo nekaj norega. Če bom jaz to seveda hotel narediti. In če boste seveda tudi vi navdušeni. Naredili bomo igrce za Minecraft na tem računalniku. In ker je to ogromno dela, je to zelo težko. Torej, bi rad, da mi date vsaj en like za to. In zdaj vam pokažem, kako to izgleda. Pritisnite to in naredi cel krog do sem. To bo vklopil. No, ne, to bo izklopil. To vklopi. Vidite, tam so trije teli, ne vem kaj se že, glavno zvočniki. No, in tako se je vklop. Zvok, še zvok, a ne? Tudi pesmi bojo lahko. Tako se vklopi, to se pa izklopi. Pač to je ten dol. Tle je samo za pokazati. No, to je to. Tukaj je ekran. In to je, to so vse te lučke, ki bojo. Niso še. In to je to. In sedaj se poslavljam od vas. Ker
Съм вам фото, самото показвам. И се видим на следващия.